Hvala za besedo. Hvala tudi kolegu Kozolinu za odlično sodelovanje pri pripravi poročila. Štiri makroregije, se pravi Baltska, Podonavska, Alpska, Jadransko-Jonsko, so makroregije, ki zaokrožujejo 18 držav članic Evropske unije in tudi 8 držav, ki niso v EU. Pomembno je, da so tu združene tako bogate države, v Alpski regiji je celo vrsto takih, kot tudi tiste najrevnejše pokrajine na področju Zahodnega Balkana. Učijo se pokrajine medsebojnega sodelovanja, kultura sodelovanja, rešujejo velike okoljske probleme, gospodarske probleme, na Zahodnem Balkanu pa tudi, kakšni so principi delovanja Evropske unije in kako je potrebno sodelovati tudi tam, kjer je bilo v zgodovini težje. Baltska je tista strategija, ki je najdlje naprej in iz nje se lahko naučimo, da je potrebno nadaljevati in države opolnomočiti, da se bodo resnično napolno vključile v delovanje teh makroregij skupaj z regijami, občinami, ljudmi, hkrati pa tudi, da se osredotočimo na doseganje ciljev in na drugi strani naugotovimo, ali je potrebno še ustanoviti kakšno novo makroregijo.